Torej, ko imaš ti nekega človeka, ki pride na planet Zemlja, se sprašuje, kaj jaz delam tukaj? Kaj je, razumeš, kaj je moje poslanstvo na planetu Zemlja? Ok, v redu, se strinjam, da je treba to vedeti. Nihče se pa ni vprašal, kaj je poslanstvo planeta do njega. Dam ti sam sekundo, da zdaj objameš, kaj sem jaz v tem trenutku povedala. Bi rada, da zelo dobro poslušaš tole logiko. Če sem jaz svetlobna zavest in sem šla v fizično inkarnacijo na način, da sem dobila telo, kdo je pa pol Lady Gaia? Lady Gaia je zavest, zelo močna svetlobna zavest, ki je tudi šla v fizično inkarnacijo in je dobila svoje telo. In tako, kot imam jaz na telesu celice, pa roko, pa noht, pa lase, ima ona drevesa, ki so lahko lasje, ne pravim, da so to lasje, ampak malo bom prispodoben najdla, zato da lahko dojameš, kaj ti zdaj govorim, ne? Mogoče so drevesa njeni lasje. Jaz sem pa njena živa celica gor. Torej sva mi dve življenje v življenju, telo v telesu. Ker tudi v meni, če smo čisto iskreni, živijo neke bakterije, pa virusi, pa praživali, mislim pa ne vem kva. Vse vemo, da pač živijo neka bitja v nas, ne? Vse vsem, kaj to so, ampak so. In imajo svoja telesa, ki se jih da tudi opazovati pod mikroskopi. Torej, če sem jaz neskončna zavest, svetloba, ki je šla v inkarnacijo in je dobila svoje telo, pomeni, da je tudi Lady Gaia, zavest, zelo močna sicer, ne, ki je dobila svoje telo. In smo mi te babuške v babuškah in smo mi zdaj telesa v telesu in pač te bakterije, ki so v meni, so telo v telesu. A veš, kaj hočem reči? Kar pomeni, če imam jaz kot svetlobna duša poslanstvo do Lady Gaie in do planeta, pa ga mora imeti tudi ona do mene. Nihče se do zdaj ni vprašal, tole ta del je ona meni povedala. Moram vam sicer povedati, da ko je ona meni to prvič povedala, moj prvi odziv na to je bil definitivno wow, logično. In zakaj nisem tega pomislila prej? Ampak hkrati sem bila popolnoma očarana. Mihael mi je rekel, da je dobra prispodoba tega tudi to, ker so se pogovarjali o tem, recimo, noseča ženska, ne? Torej, otrok je v njej, ona ga ne vzreja, vzgaja, kakorkoli že, razumeš njeno telo, a ne? In mama ima do otroka poslanstvo, ampak ta vest ni enostranska, tudi otrok ima svoje poslanstvo do svoje mame. In to je dejstvo. In kljub temu, da starši rečejo, ja, vse za otroka, on nič ne rabi do mene, v praksi ugotovimo, da to ni res. Da ima tudi otrok zelo močno poslanstvo do mame. Ali pa, dobro, očetje so pol, pa tako ne bomo mislili, ampak recimo, da smo zdaj izbrali to prispodobo, zato ker mama nosi otroka, ok? Mnogo mislijo, da so zdaj fantje izobčeni, sam pač tam gre pač drugače. Govorimo zdaj to samo o telesih, ok? In recimo otrok svoje starše ful nauči.
In vsi starši, ki imajo otroke, bi znali to povedati. Tvoje poslanstvo do otroka je res ful posebno, ampak koliko se ti naučiš od svojega otroka, koliko ti napreduješ zaradi svojega otroka, koliko ljudje zrastejo zaradi svojih otrok. Največkrat, pustimo izjeme, potrjuje pravila, v dosti še boljša bitja. To je dejstvo. Otroci to neverjetno sprožijo. To je enako. Ampak lahko bi se ljudje vprašali, kakšno je moje poslanstvo do mojega otroka, lahko bi se celo vprašali, kaj je poslanstvo, zakaj je otrok prišel v to družino. Nihče se ne vpraša, kaj je poslanstvo Lady Gaje do mene. Nihče se tega ni vprašal, kaj je poslanstvo tega telesa, na katerem smo. V katerem smo, del katerega smo, v katerem rastemo in se vzgajamo, ravno tako kot noseča ženska pa svojega otroka. Wow! Ja, ampak, a veš, vedno se ljudje sprašujejo, kaj lahko zemlji dajo. Ampak, če se mi ne vprašamo, kaj lahko zemlja da nam, potem ona ne more razvijati svojega poslanstva. Se dogaja vse, nekako samodejno, rutinske funkcije, lahko temu rečemo. Ampak kaj, če jaz razvijem odnos, da imam poslanstvo, to bo naša druga točka, naslednje video učenje, da imamo poslanstvo na zemlji, kot duše, ampak kaj pa njeno poslanstvo do mene? In predstavljaj si, da jaz svoje poslanstvo, frekvenco, uskladim z njenim do mene. Kaj to pomeni za mene kot fizično bitje in kaj to pomeni za mene kot duhovno bitje? Ljudje tega ne delajo, zato jim zadeve na tem planetu ne funkcionirajo. Ljudem funkcionira zapis duše, ljudem funkcionirajo angeli, ljudje imajo ful radi, ni noben problem. In zato je seveda tudi kipec Lady Gaje, recimo noseča ženska, če se kdaj videla te kipce. Vse sem hotel z upodobitvami vse povedati, ampak ljudje ne grejo za tem. Zdaj si pa ti predstavlji, če gre meni nekaj frekvenčno narobe, ko hočem seveda na tem planetu delati svoje poslanstvo in nisem usklajena s frekvenco poslanstva planeta. In če jaz zdaj tole, kar se zdaj učimo, vem in uskladim, se frekvenčno poravnam svoje poslanstvo, katerega pa seveda tudi Lady Gaga pozna z njenim, kaj se potem zgodi. Vam je to, kar sem do zdaj povedala, lahko popolnoma spremeni življenje. Zato je pač Lady Gaga močnejša, frekvenčno kot mi, zato je pač tudi toliko večja in tudi toliko mogočnejša. Torej, njena zavest je pač neka planetarna zavest, ki je močnejša od nas, definitivno. Ampak zaradi tega, ker je močnejša, pozna vse vrste poslanstev in jih vse tudi gostuje. V enem trenutku, če nekaj ne štima meni, ko živim na njej, ali obstaja princip, da jaz svojo frekvenco, svojega poslanstva, kdo sem kot duša, uskladim s frekvenco, katero seveda tudi ona pozna in jo prosim, da aktivira to frekvenco, ki se bo ujela z mojo in s frekvenco mojega poslanstva. A se to da narediti? Absolutno se da narediti. In če to narediš, kaj to pol v unem trenutku pomeni za tvoj fizični obstoj? Čista freaking čarovnija, ljudje božji. Ti je bila ta učna vsebina všeč? Seveda verjamem, da ti je bila všeč. In to je iz tečaja Dušna transcendenca, ki prihaja prav kmalu. To je tečaj, kjer potuješ po poteh tvoje duše, ugotavljaš, zakaj je planet Zemlja, zakaj določene lekcije, kater jezik čustev pravzaprav govori tvoja duša in kaj ti duša skozi tvoje čustva sporoča. Zakaj je tvoje poslanstvo ravno tako, kot je in katera kategorija poslanstva je tista, ki je zate zato, da se lahko odkriješ. Kaj imajo na vse to povedati tvoji vodniki, kako ti lahko pomagajo angeli. Vse to in še več je dušna transcendenca, nek tečaj,
kjer resnično začutiš sebe. In če ga začutiš kaj kmalu, se pričenja na spletu. Pridruži se mi in verjemi, imeli se bova čudovito. Naklikaj si povezavo in se te veselim.